gasilsko društvo Bosnice letos praznuje svojo stoletnico obstoja. Se pravi, leta 2012 so naši krajani ustanovili svoje društvo, katero je potem deluje še danes. Že malo po ustanovitvi tega društva so nabavili svojo brizgalno, katera je zadnjim časom zadovoljevala. Kasneje z razvojem gasilstva pa so se menjavale tudi gasilske brizgalne in opreme. Naši gasilci so tudi poskrbeli, ker je bil gasilski dom premajhen, da so zgradili nov gasilski dom. Tako je bil 76. leta narejen nov gasilski dom, v katerem imamo še danes svojo opremo in del svoje dejavnosti upravljamo v njemu. Nenehno smo skrbeli tudi za izobraževanje naših gasilcev, kajti nesreče, katere se pojavljajo, zahtevajo celotnega gasilca, kateri je odgovoren in da je pravilno upremljen. Tako nenehno skrbimo, da so gasilci res pravilno upremljeni, zadovoljiva oprema in s tem posvečamo vse skozi pozornost. Tudi pa po veliko pozornost posvečamo izobraževanju naših gasilcev, kajti tehnika, s katero upravljamo, je precej zahtevna v današnjem času. Ker pa smo na območju, kjer je teren precej razgiban in imamo v neposrednji bližini center za ravnanje z odpadki, smo se letos odločili o nabavi novega vozila, to je terensko vozilo, katero bo služilo za gozdne požare in ostalo reševanje. Smo pa tudi v letošnjem letu izpeljali akcije in tako polepšali zunanji izgled gasilskega doma, obnovili dvorano v vzhodnih prostorih gasilskega doma, tako da smo imeli kar precej akcij, za katere smo veseli, da nam je uspelo. Uspelo nam je pa zato, ker smo tudi so nam prisluhnili, kakor gasilska zveza, Novo mesto, mestno občino, Novo mesto, potem krajani sami, največ truda pa je bilo vloženega od samih gasilcev, ki so res vložili veliko truda, da smo uspeli vse to narediti. Člani gasilskih društev, cenjeni gostje, krajani in krajanke, prisrčno pozdravljeni na prireditvi ob stoletnici delovanja prostovoljnega gasilskega društva Brusnice. Res, prav ste slišali, letos mineva natanko 100 let od ustanovitve in začetka delovanja našega gasilskega društva. Visok jubilej nas spominja na dolgo, težavno in z uspehi kronano pot, ki so jo opravile generacije gasilcev v minulih 100 letih. Prehoditi tako dolgo pot je mogoče le z ljubeznijo do sočloveka, z željo pomagati bližnjemu v nesreči. Prostovoljni gasilci so to pot prehodili, ohranjali tradicijo, prenašali humana dejanja iz roda v rod in bili ves čas zvesti svojemu nesebičnemu humanemu poslanstvu. Naj še posebej pozdravim visoke goste, ki so danes tukaj z nami in dajejo še dodatno pomembnost današnjemu slavju. Zatorej, dragi gostje, prisrčen pozdrav generalnemu direktorju uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, tovarišu Darku Butu. Pozdravljam predsednika Gasilske zveze Slovenije, tovariša Antona Korena. Pozdrav tudi regijskemu poveljniku Dolenjske regije, tovarišu Ivanu Gorniku.
Pozdrav seveda tudi županu mestne občine Novo mesto, gospodu Alojzu Muhiću. Pozdravljam tudi vodjo izpostave uprave za zaščito in reševanje Novo mesto, tovariša Klemna Goršeta. Pozdrav še predsedniku Gasilske zveze Novo mesto, tovarišu Fikretu Feziću. Pozdravljam tudi predsednika oziroma namestnika predsednika oziroma podpredsednika Sveta krajevne skupnosti Brusnice, gospoda Antona Luzarja, ki je tamle zadaj. Pozdrav tudi predstavnikom osnovne šole Brusnice. Pozdrav tudi seveda našemu domačemu župniku, gospodu Alojziju Brcetu. Pa seveda pozdrav tudi vsem gasilskim društvom, ki ste danes tukaj prisotni. To je prostovoljno gasilsko društvo Rateš, Smolenje vas, Potovrh Slatnik, Gabarje, Orehova, Orehovica, Otočec in Jaba. En aplauz za vse prisotne. Spoštovani, tako čudovite nedelje, kot je današnja, že dolgo ne. Kaj ti dežuje? In za Slovenke in Slovence, posebej pa še tudi za nas gasilce, pomeni ta dež nekaj lepega, nekaj, kar verjamemo, da pomeni konec vseh tistih velikih nevarnosti, ki so naše reševalce v tej bližnji preteklosti klicale na pomoč v upravljanje izredno zahtevnih nalog, ki jih prostovoljni gasilci s svojo veliko osebno pripravljenostjo, znanjem in opremo tudi učinkovito izvajajo. Hvala lepa tudi gospodu županu za prijetne besede in pa za priznanje, ki ga je dodelil našemu društvu. Podeljuje ta pa našemu društvu srebrni znak civilne zaščite ob stoletnici našega društva. In prosim našega predsednika, da še enkrat stopi dol in prevzame omenjeno odlikovanje. Vsem navzočim iskrene čestitke gasilskemu društvu Brusnice ob takšnem letnem jubileju, željo še naprej uspešno in varno. Že v dolgo vrsto let, ter da bi ga čim manjkrat uporabljali. Mi mi za bogatijo do denarja nič mi ni. Meni mi za imenito za častiše pa mi ni. Meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči. Meni je za tvoje srci, ki ga ljubim po sebi.